Drage davke, drage davci, z nami v studiju je gospod dr. Aleš Maver in zastavljamo mu bomo tri vprašanja, oziroma tri sklope, namreč kako v cerkvi sobivajo, vemo, bolj sproščen, pa novejše oblike oznanjevanja in pa tiste iz preteklosti in zakaj je temu tako, in zaustavila se bova pri treh tematika, to je vprašanje Lefevra, potem delovanje bratovščine Pija V. In pa pred veliko nočjo je išlo odprto pismo 10 duhovnikov in škofov, vsem škofom po svetu, v smislu, da naj nekaj storijo, da bi sedanji papež Frančišek menjal svoj način oznanjevanja oziroma da bi bolj upošteval pravi nauk cerkve in ga obtožujejo celo nekaterih vidikov krivoverstva. No, prvo vprašanje Lefevra, to vprašanje se odprlo že dejansko na drugem vatikanskem koncilu o vprašanju uvajanja domačih jezikov v bogoslužje. Kako je to izgledalo? Ja, lep pozdrav najprej vsem gledalkam in gledalcem in seveda tudi vam, pater Janez. Zelo sem vam hvaležen, ker se danes pravzaprav v moji vlogi to oddajo običajno sam vodim, vendar je ravno ob tem perečem vprašanju, ki ste ga omenili na začetku, nastala rahla težava, ker o Lefevru danes v cerkvi, mogoče še posebej v cerkvi na Slovenskem, nekoliko težje spregovorimo. Zato morda najprej nekaj pojasnil gledalkam in gledalcem. Zelo dobro ste izpostavili to rdečo nit današnje oddaje, se pravi sobivanje različnih pogledov v cerkvi. To je mogoče nekaj, na kar se moramo šele navaditi, da tako kot v družbi obstajajo različni pogledi, obstajajo seveda samoumevno različni pogledi tudi znotraj naše katoliške cerkve. No in na žalost se je v zadnjih 50 letih zgodilo, da najprej morda večini gledalk in gledalcev priimek Lefever ne pove nič. Po drugi strani pa, če komu kaj pove, ga povezuje gotovo z nečim slabim, nečim, kar ni v redu, nečim, kar naj bi pomenilo željo, da potegnemo voz cerkve spet nazaj v neko preteklost. In žalostno pravzaprav je, da je danes kot katoličan verjetno si lažje navdušen, kaj zvem, nad kakšnim Che Guevaro, ki ga vseeno nekateri vidijo kot nekega borca za pravice malega človeka, čeprav je bil patološki klavec, ali pa celo nad ajatolo Homeinijem, medtem ko za Lefevra malo ljudi znotraj cerkve najde lepo besedo. Lahko bi rekli, da je imel nadškof Lefever nesrečo, da je nekako po drugem vatikanskem koncilu obveljal kot simbol tistih duhovnikov in v manjši meri tudi škofov, ki so se znašli na napačni strani zgodovine, ker je prevladalo mnenje, da se nekako upirajo spremembam, ki jih je prinesel drugi vatikanski cerkveni zbor. Če pogledamo v cerkveno zgodovino, vidimo seveda, tako kot ste zelo dobro rekli, da so različni pogledi vedno na neki način sobivali, da je bila včasih ena smer močnejša, druga manj močna. In tako se je recimo zgodilo, da je sveti Frančišek Asiški v 13. stoletju na koncu pristal na pozitivni strani te cerkvene zgodovine, danes ga štejemo za enega največjih svetnikov. Lahko bi se pa seveda zgodilo tudi, da bi obveljal za velikega upornika proti takratni cerkvi in danes o njem verjetno ne bi govorili kot o zelo pozitivnem liku.
Podobno je svetim Ignacijem Lojolskim, tudi on velja za velikega svetnika, ki je našel pravi način za spopadanje z izzivom reformacije v 16. stoletju, gotovo pa njegov pristop v njegovem času ni bil vsem všeč. In če bi imel malo manj sreče, pod narekovaji, bi mogoče tudi on pristal na tej negativni strani. In če zdaj zelo na kratko povem, kaj je po mojem mnenju, v čem je po mojem mnenju pomen nadškofa Marcela Lefevra, se mi zdi, da je pomembno izpostaviti, da je za prihodnje rodove ubranil in ohranil velik del dragocenega izročila cerkve, zlasti na področju bogoslužja. Kajti med najpomembnejšimi reformami drugega vatikanskega cerkvenega zbora je bila seveda tudi reforma bogoslužja. Ljudje tudi pri nas so seveda najbolj doživeli spremembo v obredju svete maše in zanje je bila najpomembnejša sprememba, ki so jo nekako tudi večinoma še danes, o njej govorijo z velikim spoštovanjem, je bila ta sprememba, da je bila k oltarju pripuščena tudi naša materinščina, se pravi slovenščina, skupaj z drugimi ljudskimi jeziki. In to lahko rečemo, da je večina ljudi sprejela kot nekaj pozitivnega. Po drugi strani pa so to mašno reformo in tudi druge spremembe drugega vatikanskega koncila, nekateri ljudje v cerkvi, tudi številni teologi, tudi nekateri škofje, razumeli, kot da se na neki način z drugim vatikanskim cerkvenim zborom, ki je vendarle eden od nekaj več kot 20 koncilov v zgodovini cerkve, da se zgodovina na neki način začenja znova. Se pravi, da vse tisto, kar je bilo prej, je bilo za nič, je bilo za čas, v katerem je koncil potekal neustrezno in da je vse tisto se sme zavreči in da bomo zdaj mi začeli iz točke nič. In tu je zdaj nadškof Lefever bil tisti, ki je imel dovolj poguma, tudi dovolj trme, pa na vse zadnje je izhajal iz francoskega okolja, kjer je bil ta spor med večinsko, tako imenovano napredno usmeritvijo in pa med bolj konzervativnimi pogledi živ in se je vedno dogajal na nož, ki je uspel na neki način tudi na institucionalni ravni ohraniti ob obredu ali pa ob varianti obreda, ki ga je uzakonil drugi vatikanski koncil, tudi bogoslužno obredje, kot je prej dajalo smisel generacijam katoličanov v tisti obliki, kot je bila v veljavi za časa drugega vatikanskega koncila zadnjih 400 let, od tridentinskega koncila, med tem, ko je ta mašna oblika, ki jo je uzakonil tridentinski koncil, pravzaprav rasla počasi že od antike. In vsekakor je to, kar je, na kar je opozoril nadškof Lefever, je to, da tega izročila ne moremo zavreči kar tako, kot da bi bila to smet, ki je zdaj več ne potrebujemo, kot so sicer, po mojem mnenju, je to manjšina teologov in škofov mislila, vendar so bili zlasti v prvih pokoncilskih letih zelo glasni. In zato mislim, da lahko Lefevru pripišemo v zgodovini cerkve pomembne zasluge. Zdaj, kaj se je seveda tudi zgodilo na žalost, nadškof Lefever se ni zadovoljil s tem, da bi ohranjal ta mašni obred, nekdanji mašni obred, tridentinski mašni obred, za katerega glavni značilnosti za navadnega vernika sta, da je bogoslužni jezik bila latinščina in da je bil duhovnik pri tem obredu obrnjen k oltarju, to je tako imenovana usmeritev ad orientem, se pravi proti vzhodu,
Da se seveda nadškof Lefever ni zadovoljil s tem, da bi ohranjal to izročilo cerkve, ampak je, bolj ko so leta tekla, bolj začel napadati drugi vatikanski koncil in njegove odloke kot take. Se pravi, čeprav je on bil eden od najaktivnejših udeležencev drugega vatikanskega koncila in je podpisal tudi vse najpomembnejše koncilske dokumente, je z leti začel napadati koncil kot tak. In to je seveda v razgretih okoliščinah takoj po koncilu, ko je cerkev res doživljala po eni strani neko duhovno pomlad, ker so se sprostile neke pozitivne energije, po drugi strani pa so se pojavljale zelo različne razlage, kaj zdaj koncil pomeni. Se pravi, na koncu je na srečo prevladala smer, ki sta jo predstavljala predzadnja papeža, torej sveti Janez Pavel II. In Benedikt XVI., da je koncil treba razumeti znotraj zgodovine cerkve, da je to eden od koncilov, ki raste iz vsega tistega, kar so že prejšnji koncili in kar je cerkev že prej učila in počela. Na drugi strani je bila pa zelo glasna manjšina, ki je, kot rečeno, trdila, da je zdaj po koncilu dovoljeno enostavno reči vse delam novo in tradicija ne šteje več nič. In zdaj se pravzaprav vse življenje cerkve začenja na novo. In tu je šlo torej tako rekoč za pravi revolucionarni pristop in temu se je uprl nadškof Lefever seveda najbolj izrazito. In tako se je potem zgodilo seveda, da je Lefever postal simbol tega nazadnjaštva pod narekovaji v cerkvi in da danes nima v zgodovini cerkve, pa v našem dojemanju cerkve tistega mesta, ki bi si ga verjetno zaslužil. Ampak jaz sem prepričan, da verjetno že v času mojega življenja ali pa vsaj v naslednjih 100 in 200 letih bodo stvari postavljene na pravo mesto in bo tudi prevladalo spoznanje, da se je seveda nadškof Lefever motil v tem, da je napadal koncil kot tak, da pa je naredil prihodnim generacijam katoličanov veliko uslugo, ko je za njih ohranil dragoceno in bogato izročilo, ki bi brez njegovega odločnega ravnanja lahko tudi utonilo popolnoma v pozabo. No, tu so zdaj dve stvari, treba malo bolj pojasniti, namreč njegovo kulturno ozadje, francosko, in pa recimo tisti pravi cilj koncila, kaj je bil. Ne? Kulturno ozadje, on je prihaja iz francoskega kulturnega ozadja, kjer je vera preživela v elitnem sloju. Spravi, francoski katoličani so bili pretežno intelektualci. Ne? Po revoluciji na podeželju je vera tako preživljala. Ni bila pa toliko močna kot prej. In Lefever je z tega vidika ima prav, da tisto, kar je živo, kar prebuja vero v ljudi, tisto treba ohraniti. Ne? Na koncilu pa je vprašanje se postavilo v odnosu do vsega človeštva. Cerkev na koncilu je bila dejansko že prisotna v vseh celinah. In je nagovarjala stotine narodov pa kultur. In jasno je, da je bila to veliki izziv, kako vsebino krščanstva na miselni ravni podati tako, da ta miselna sestavina vere
da bo potem tudi pravilno razlagala simbolično izrazje v bogoslužju in pa drugače. In tu so se gostinski učitelji odločili, da uvedejo domači jezik kot bogoslužni jezik z vsemi vprašanji, ki so. Ne? Kako je mogoče v kratkem času prevesti odnos med vsebino in simbolom v jeziku, ki tega izrazlova sploh še nima. In to je bilo tveganje. In na to je Lefebvre upozarjal, ne? Da to lahko pride do razumevanja krščanstva, ki bo izgubilo ta stik z preteklostjo. No, kako so to na koncu rešili, ti dve vprašanji? Ja, tu ste zdaj dali nekaj zelo zanimivih izhodišč, mogoče najprej o tem Lefebvrevem ozadju. Jaz ne bi tako izrazito poudarjal te elitne ali elitistične razsežnosti pri tem nadškofu. On sam je izhajal iz izrazito podeželskega okolja in tudi njegovo delovanje pred koncilom ni bilo tipično delovanje nekega, kako bi rekli, elitnega pripadnika cerkvene hierarhije, kot so bili na vse zadnje dokaj običajen pojav tudi na Slovenskem še v prvi polovici 20. stoletja, recimo levantinski škof Mihael Napotnik je bil en tak predstavnik škofa starega kova. Knezov škof, ne? Tako. No, vse knezov škofje so bili recimo salzburški nadškofje še do druge svetovne vojne. Ampak tisto, kar je pa zelo zaznamovalo Lefebvra, je pa ta ostrina, s katero se je v Franciji zastavljalo vprašanje odnosa med vero in družbo. In tu je seveda za Lefebvra bila bistvena izkušnja, pa tudi za okolje, iz katerega on je šel, je bila bistvena izkušnja francoske revolucije. Zdaj, francoska revolucija je nastopila pod znanimi demokratičnimi gesli, ki so seveda tudi za kristjana vabljiva, svoboda, enakost, bratstvo, to so pojmi, ki so tudi v krščanstvu doma. Ampak zelo kmalu, po dveh letih približno, je zašla v svoje popolno nasprotje in se med drugim izrazito obrnila tudi proti katoliški cerkvi. In od takrat naprej je bilo to vprašanje vere ali ne vere v Franciji vprašanje, ob katerem so se kopja lomila veliko bolj kot praktično v katerikoli državi na svetu in zlasti v Evropi. In vse posod, kjer se je potem ta konflikt ponovil, recimo v Sovjetski zvezi, v Mehiki v 30-ih letih ali pa v Turčiji, v nekem islamskem okolju, je v bistvu šlo za prenašanje vzorcev iz Francije. Ampak ta ostrina tega konflikta, na eni strani katoličani, ki so po sili razmer potem bili tudi podporniki ohranjanja monarhije, na drugi strani antiklerikalci, ki so sicer tudi nekateri še dolgo bili samoumevno krščeni, ki so pa bili ponavadi tudi zagovorniki republike in pa tako imenovane laične države. V bistvu je ta koncept laicite ali laičnost je prišel iz Francije. No in seveda Lefebvre je gledal na francosko revolucijo s tem njenim protikatoliškim... Jački je vlan tudi, ne? Tako, s tem njenim protikatoliškim nabojem. Recimo ena stvar, ki nam je zelo domača iz Slovenije, kaj se je začelo dogajati po francoski revoluciji, da so množično preimenovali ulice pa kraje, ki so imeli kako krščansko obeležje. To je recimo potem v Sloveniji po drugi svetovni vojni doživelo vrhunec, recimo ko smo na mesto Svete Trojice v Slovenskih Goricah dobili gradišče in tako naprej. In zdaj seveda Lefebvre je nekako izhajal iz tega, ne, njemu je
ta tretja francoska republika, v kateri je preživel svojo mladost, se pravi republika od 1871 pa do nemške zasedbe leta 1940, je predstavljala tisto, pred čemer je treba bežati. Ne, on je videl potem nekako izboljšanje tega položaja Francije celo v višijskem režimu, ki je bil sicer odvisen od Nemcev, ampak maršal Petain je vsaj na stara leta spet začel poudarjati te katoliške prvine v Franciji. In zdaj seveda nadškof Lefever je videl ali pa domneval, da z nekaterimi idejami, ki so prišle v ospredje na drugem vatikanskem koncilu, da dejansko vdirajo v cerkev ideje francoske revolucije. In on se je verjetno panično bal, zdaj, če bi on prihajal iz Nemčije, se ne bi tako, če bi prihajal, ne vem, iz Združenih držav Amerike, tudi ne, da bo tudi epilog tak, kot je bil v Franciji. Se pravi, da dobro, zdaj spustimo neke posamične ideje, ne, on je na koncu najbolj nasprotoval tisti sklepnemu dokumentu drugega Vatikanskega cerkvenega zbora o verski svobodi, ne, čeprav ga je sam tudi podpisal, potem je sicer rekel, da je to naredil samo kar en papirček krožom med škofi in je pač nekaj se podkrižal, ampak je verjetno takrat podpisal. No, potem pa, kot rečeno, je začel postavljati pod vprašaj koncil kot tak. Bi pa še nekaj rekel, ko ste omenili to elitno naravo francoskega katoliška. Seveda je res, da imamo mi v Franciji nekatere zelo vidne intelektualce kot prvake katoliškega gibanja, kot je recimo pesnik Paul Claudel, ali pa Peggy, seveda, ali pa potem recimo ta znameniti francoski pisatelj, mislim, da je tudi Nobelov nagrajenec, François Mauriac. Ampak seveda, zdaj je težko reči, odkot so pravzaprav izhajali tudi tisti teologi, ki so bili vodilni na drugem vatikanskem koncilu. Meni osebno se zdi, da je tudi tu pravzaprav velik vpliv imela neka katoliška elita, predvsem iz bogatejših krajevnih cerkva severne in zahodne Evrope, kot je recimo nemška cerkev, ki je pa zaradi cerkvenega davka relativno materialno dobro preskrbljena. Enako nizozemska cerkev, ki je imela zelo razvejane strukture, enako belgijska cerkev, ne, to so v bistvu pa francoska dobro, kjer je bil seveda položaj težji. Čakajte, to je bila ena stvar, druga stvar je bila pa ljudski jezik, ne. Vse seveda ta ideja uvedbe ljudskega jezika v bogoslužje na drugem vatikanskem koncilu ni bila nova. Pravzaprav, če bi primerjali formulacijo, ki je uporabo Tridentinski koncil, Tridentinski koncil uporablja formulacijo, da ni dobro, da se bogoslužje prepogosto obhaja v domačem jeziku, ljudskem jeziku. Medtem ko, kot vemo, ta konstitucija o svetem bogoslužju ali Sacrosanctum Concilium pravi, da poleg latinščine, ki jo celo izrecno predpiše, da recimo takrat, ko redovna skupnost skupaj moli ali skupaj obhaja mašo, takrat bi naj bila latinščina obvezna, pa se tega tudi potem po koncilu, ko se je zadeva liberalizirala, se ni dalo ohraniti na terenu, na kar je recimo v svojem znamenitem poročilu o verskem stanju opozarjal že takratni kardinal Jozef Ratzinger v 80-ih letih, ne, da tu pravzaprav je stanje po koncilu šlo naprej od tistega, kar je pravzaprav konstitucija o svetem bogoslužju narekovala in seveda že prej so bile posamezne izjeme, ko latinščina ni bila edini bogoslužni jezik in tu so tudi recimo Slovenci zelo prednjačili v tej želji, da bi imeli bogoslužje v domačem jeziku. In tako je slovenski jezik eden prvih na svetu verjetno, ki je dobil svoj celi rimski obrednik že v 30-ih letih 20. stoletja. Se pravi, maša je bila še vedno latinska, ampak recimo krst,
pa podeljevanje drugih zakramentov, pa pokopavanje, je pa potekalo že v slovenščini, razen nekaterih tistih najpomembnejših formul, to je bilo že v 30-ih letih. Je pa seveda to vedno problem in to pravzaprav tudi danes doživljamo, da problem ljudskega jezika v bogoslužju ni samo ta, da se izgubi neki občutek enotnosti. In tu je pravzaprav krščanstvo itak posebnost med svetovnimi verstvi. Ne, ker skoraj vsa svetovna verstva, pa tudi če gledamo zgodovino človeštva nazaj, je nekako vedno obstajala predstava, da so obredna besedila nekaj tako posebnega, da ni dobro, da se spreminjajo. In zato že zelo stara ljudstva, kot recimo Hetiti, v svojem bogoslužju uporabljajo jezik, hatski jezik, ki ga za nobene druge govorne položaje ne uporabljajo. Ali pa recimo v Mezopotamiji, ko sumerščina že zdavne izumre, še vedno ostane v nekaterih kontekstih za odnose z božanstvi. No in tako recimo tudi Judje skozi zgodovino skoraj ne govorijo hebrejsko, že od 3. stoletja pred Kristusom. Kot vemo, Jezusov materni jezik ni hebrejščina, ampak je aramejščina, ki je sicer podobna. Ampak v sinagogi vedno ostane bogoslužni jezik hebrejščina, ki je torej nihče praktično nima za materni jezik. Kasneje, potem v 19. stoletju, začnejo spet obujati tudi hebrejščino kot govorni jezik. To je zaradi tega, ker so ti jeziki, ali pa beleškoditelji v tistem času, so našli tako, povemo, perfektne, popolne formulacije, da je formulacija prebujala verski čut. Jaz mislim, da je v ozadju predstava, da je prvič komunikacija z božanstvom, da je to nekaj posebnega, kar se razlikuje od vsakega drugega pogovora. Recimo, ja. To je ena stvar, druga stvar pa seveda ta, predvsem, da ni varno spreminjati formulacij v odnosu do božanstva, če so nekoč te formulacije se že izkazale za uporabne in primerne. In mislim, da je to sta te dva glavna vidika, ne, tudi v islamu, recimo ta arabščina, ki je v uporabo v bogoslužju, seveda ni arabščina, ki bi jo povprečen govorec današnje arabščine, ki ima seveda zelo veliko nareči, razumel. Enako je recimo v hinduizmu, kjer je sveti jezik sanskrit, ki ga tudi danes po uradnih podatkih popisa sicer govori še 100.000 ljudi, ampak to ni današnji najpogostejši pogovorni jezik hindi. Ne, in zato v krščanstvu pa je treba reči seveda, da je ideja o uporabi ljudskega jezika že zelo stara, da je recimo v zahodni cerkvi ljudski jezik bil že tako rekoč od nekdaj pripuščen k oltarju. Da pa seveda na zahodu je pa ta jezikovna enotnost vsaj v prvi stoletjih krščanstva bila večja. Torej ves ta prostor zahodnega rimskega cesarstva se je lahko sporazumeval v latinščini. Seveda je ta latinščina se zelo razlikovala recimo v Romuniji od tiste, ki se je govorila v Rimu. Tako da vprašanje, dokdaj se je recimo neki govorec latinščine iz današnje Romunije razumel, bi se razumel s tistim Rimljanom. Ja. Ampak o tem zelo malo vemo, ker pač mi vemo tisto, kar je zapisano, to pa je v glavnem v visokem knjižnem jeziku. No, ampak je bilo nekako samoumevno, da bo skupni jezik latinščine. In potem, ko so prišli Germani, ko so Germani nekako razna germanska ljudstva postala vodilna, je bilo njim nekaj tudi samoumevno, da ne bodo svojih jezikov v to versko sfero uvajali, ampak da bodo kot neki skupni jezik, ne, takrat je bil to ne samo skupni cerkveni jezik, ampak tudi skupni kulturni jezik, obdržali latinščino. In tako se je pač zgodilo, da je latinščina, tako kot ste, mislim, da prej vi že omenili, 1500 let samoumevno
bila cerkveni jezik zahodne cerkve. No, treba je seveda povedati, da na vzhodu sicer so bili ljudski jeziki pripuščeni, recimo znani so tudi primeri, ko kaj zvem, je obred sicer potekal v grščini, ampak je potem istočasno nekdo tolmačil recimo v sirščino, že v antiki. Ampak je tudi tu bila neka težnja, da se uporablja, ko se enkrat bogoslužni obrazec fiksira, da se ga potem ne spreminja več. In, recimo v Grčiji je bil enak problem praktično kot v zahodni cerkvi z latinščino, ker je ljudstvo govorilo ljudsko različico grščine, tako imenovani dimotiki, medtem ko je cerkev pa uporabljala čisto grščino ali katareuso. In potem so nekje v 20. stoletju so začeli uvajati po malem tudi ljudski jezik in recimo, ko so prvič v Atenah prebrali evangelij v tem ljudskem jeziku, so izbruhnili neredi, zato ker so ljudje mislili, da se bo zdaj Bog razjezil, ker je... Drugače izražen. Ja, ja. No, seveda pa zdaj težava ljudskih jezikov po eni strani, torej, da ni tega občutka enotnosti, ne? Da pač nimamo niti skupnega bogoslužnega jezika, čeprav seveda, recimo, ko so kakšna mednarodna srečanja, vsaj pod Benediktom 16. je še bilo tako, da je bil bogoslužni jezik vsaj v osrednjem delu svete maše. No, zdaj, tukaj, kdaj te formulacije, besedne formulacije verske iz jezikovnega sporočila pridejo v simbolično razsežnost? Jaz slišim en recimo, trditev, Bog je večen. Uh-huh. Večno se nekako predstavljam, ampak kdaj ta izraz večnost postane simbol? Zdaj, da pove več kot beseda. Ja, to je, se mi zdi, zanimivo vprašanje, o katerem tudi premalo razmišljamo. Ne? In tukaj mogoče, da je tudi deloma potem prišlo do nesporazuma z uveljavljanjem reform tega drugega Vatikanskega cerkvenega zbora. Se pravi, ljudje so, vsaj na slovenskem, ko se danes z njimi pogovarjam, seveda navdušeno sprejeli na splošno uvedbo ljudskih jezikov bogoslužje, ker kot rečeno so se zato tudi dolgo prizadevali. Ampak po drugi strani pa so vseeno ostali nekateri elementi, ki so pa dejansko pridobili ta status simbola. Ne, in tu pa je verjetno prišlo do tega, da pa je bila, da je bila potem njihova odprava premalo premišljena in prehitra. Recimo za Francijo bi povedal profesor Kovač, da tam recimo to, da bo to v Sloveniji ni bilo posebej izrazito, ampak tam so vsi poznali, znali eno najbolj priljubljenih uglasbitev teh stalnih delov maše, ki jih tudi pri papeževih mašah pogosto slišimo, to je ta maša v čas svetim angelom oziroma Misa de Angelis. In zdaj seveda po koncilu, ker je to pač latinsko, so poskušali tudi to nekako iz cerkve pregnati, sploh koral je tudi postal v nekaterih krogih sumljiv, ne, kot nek poseben izraz katoliške vernosti, ki se je skozi stoletja razvijal in koral dejansko težko prevajaš v ljudske jezike, ne, se pravi, to je v latinščini. In tu na tej ravni so te stvari že zgodaj prerasle iz navadnih besed v simbole. No in tu je verjetno prišlo tudi do nekih kratkih stikov, ampak ljudje vseeno večinoma zaradi tega niso zdvomili nad potjo katoliške cerkve kot celote. Je pa drugo vprašanje, ki se tudi zastavlja, namreč na žalost je prišlo do enega pojava, da je seveda drugi Vatikanski koncil
razumljivo obveljal za tisti koncil, ki je odprl cerkvi vrata v sodobni svet, ki je odgovoril na potrebe takratnega časa. 60. leta 19. 20. stoletja so bila tudi sicer zelo razgibana, ne? Malo zatem recimo imamo te dogodke leta 68 do 70 po vsej Evropi. In nekako je ravno bogoslužna reforma obveljala za srčiko koncila, se pravi kot tisto, kar je simbol koncila. No, tu pa je prišlo ravno do tega pojava, kot ste vi rekli, torej ta koncil ni bil več samo skupek mašni obred ni bil več skupek formulacij, ampak je postal zelo mogočen simbol koncila in te nove, boljše poti cerkve. In zato imamo danes žal stanje, da vsak dvom, ki ga kdo izrazi v reformo, recimo mašnega obreda, ker gotovo ima zelo pomembne in uspele elemente, po drugi strani so pa nekateri elementi, ki kot je recimo zlasti kardinal Ratzinger oziroma poznejši papež Benedikt XVI dosledno opozarjal, pomenijo dejansko prelom z izročilom. Zdaj so nekatere stvari, ki so prišle v mašni obred, pa so, kot radi rečemo, torej, da je prejšnje bogoslužje je bilo, je raslo skozi stoletja. Seveda je prišlo vmes tudi do raznih nasilnih ali pa bolj dramatičnih posegov. Recimo en tak zelo dramatičen poseg je bil po Tridentinskem koncilu, ko so odstranili tako imenovane korne pregrade iz cerkva, ali letnerje, kot se to imenuje v umetnostni zgodovini. Zato je danes paradoks, da te letnerje, kjer so še, vidiš, v glavnem v tistih cerkvah, ki so po reformaciji postale protestantske, ker tam so ostali. Ne? Prej je recimo bila duhovščina bolj zagrajena, ne? Za to korno pregrado. Ja, recimo to je bila ena taka razlika, ki gotovo ni, ki je od danes do jutri se zgodila že prej. Ampak v tem novem mašnem obredu je pa več takih stvari, ki so naenkrat prišle v obred in niso nekako se navezovale na prejšnjo tradicijo. Ampak zdaj seveda vsaka kritika naleti na zavračanje pri izrazitih zagovornikih koncila, ker se jim zdi, da če ti en majhen element ali pa en majhen kamenček odzameš, potem odzameš vrednost celemu koncilu. No in tu je zdaj pač problem recimo tudi delovanja Lefebvra, ker na žalost, torej on, kot sem že rekel, se ni zadovoljil s tem, da bi ohranil tisto, kar se mu je iz tranzicije zdelo dobro, ampak je postavil pod vprašaj koncil kot tak. To pa seveda je nesmiselno, zato ker koncil je bil veljavno sklican, je potekal v nekem, lahko bi rekli, duhu, v katerem so seveda koncilski očetje lahko povedali svoje mnenje, pod vodstvom papeža. In je tudi dejansko ustvaril neki okvir za življenje cerkve v 20. in 21. stoletju, v katerem se pravzaprav že mi dva ne sva rojena, tako, oziroma da vi niste rojeni, ampak večino svojega, oziroma vse svoje duhovniško življenje ste pa že preživeli po drugem Vatikanskem koncilu in to je pač ta okvir, v katerem se načeloma tudi dobro počutimo. Se pravi, nikakor ni bilo prav pri Lefebvru, da je potem postavil pod vprašaj vse te dokumente, ki jih je tudi sam podpisal. Zdaj, če pa ideva na drugo temo, bratovščina Pija V. Papež Benedikt XVI, ko je ta debata v cerkvi prišla nekako do zelo visokih tonov, ne, pravi takole. Ne, jaz sem to slišal živo, ko je rekel, taj, ne moramo reči, da člani bratovščine imajo
narobe, ne, se motijo, ko je pa cerkev s tem bogoslužjem živela 400 let. In je 400 let v generacija prebujala prišno vero. Ne. Se pravi, da Maša Pija 10., ki je veljala do leta 1963, ne, ko je papež sveti Jan 23. potem naredil že pred koncilom reformo. V čem je to bogoslužje bilo tako močan izraz izračila cerkve, pa tudi Tridentinskega cerkvenega zbora? No, najprej nekaj besed o tej sami družbi svetega Pija 10. Torej, ta družba je nastala leta 1970 v kraju Ekon v kantonu Valais, v tem francosko govorečem delu Švice. Ravno zaradi tega, ker so nekateri semeniščniki, se pravi mladi katoličani, začutili, da se z mašno reformo Pavla VI., ki je stopila v veljavo na prvo adventno nedeljo leta 1969, da se izgublja neki del, pomemben del izročila. Pravzaprav šlo je za to, da jim niso hoteli več podeliti tonzure, mislim, da vi ste še imeli tonzuro, ne, ki je nekako, in da so nehali podeljevati sveti red subdiakonata. In takrat so se potem obrnili na škofa Lefevra. No, kot sem rekel, Lefevrova karijera je bila netipična, ker on je večino svojega življenja preživel ne nekje v nekih škofovskih palačah ali pa v vatikanski kuriji, ampak je deloval kot v misijonskih deželah. Torej, on je deloval v današnjem Gabonu, v Libreville in potem na koncu je bil nadškof v francoskem mestu, v senegalskem mestu Dakar, ki je danes najbolj znan po tistem reliju. Torej, v Afriki je bil nadškof in potem, ko je Senegal postal neodvisna država, je pa postal predstojnik misijonske družbe očetov svetega duha. In po koncilu leta 68 je z tega položaja odstopil. On je torej imel polnost svetega reda kot nadškof posvečeni in na njega so se potem ti semeniščniki obrnili. On je ustanovil najprej z dovoljenjem škofa v škofiji Fribourg v Švici, je ustanovil to družbo svetega Pija 10. Ko se pa je škof leta 75 zamenjal in je bil očitno je potem prišel na položaj bolj liberalnejši škof, je pa zahteval od Lefevra, da to družbo razpusti. In tu se Lefevre temu ni podredil. In potem so se začele težave tudi s svetim sedežem. Leta 76 ga je potem papež Pavel VI. Suspendiral ad divinis, kar pomeni, da ne bi smel več upravljati bogoslužje in tudi ne podeljevati ostalih zakramentov. On se seveda tudi temu ni podredil. Večkrat se je srečal tudi s papežem Pavlom VI. In s papežem svetim Janezom Pavlom II. Šlo pa je seveda za to, na kak način naj bi ta obred, ki ste ga preomenili in zelo dobro navedli to opredelitev papeža Benedikta 16., ne, da to je bil obred, ki je 400 let v razširjenem smislu pa še bistveno dlje bil jedro krščanskega življenja katoličanov, kako ga zdaj ohraniti. In že papež Pavel VI. Je podelil nekatera dovoljenja za, da se lahko ta obred še naprej uporablja. No, to, kar ste tudi že omenili, ne, leta 1962 je sveti Janez 23. vnesel nekatere manjše spremembe v ta obred, vendar ni bistveno vam posegel. Je pa ta verzija iz leta 1962 je zdaj za tiste, ki opravljajo mašo po tridentinskem obredu, je zdaj ta standardna
varianta. No, kar je recimo Janez 23. Uvedel, je omembo svetega Jožefa v rimskem kanonu. Potem je recimo spremenil malo bogoslužni koledar, tako recimo, če so se prazniki podvajali, recimo koledar do leta 1960 je imel dva praznika svetega križa, povišanje svetega križa in pa najdenje svetega križa, to se je potem združilo v en sam praznik, ali pa recimo obstajala sta dva praznika sedeža apostola Petra, eden v Rimu in drugi v Antiohiji, tu imamo zdaj tudi samo en praznik sedeža apostola Petra. In pa še ena stvar, ki jo je pa pravzaprav že Pi 12. Naredil, on je pa reformiral obhajanje obredov velikega tedna, ker se je v zgodovini cerkve ena najbolj neverjetnih stvari, ki se je zgodila v zgodovini krščanskega bogoslužja, je, da je velikonočna vigilija, ki je bila pravzaprav mati vseh prazničnih bogoslužij, je čisto zgubila skozi stoletja svoj pomen. Recimo, polnočna maša na Božič je ostala, medtem ko se ta velikonočna vigilija kot neko nočno bogoslužje ni obdržala. No in Pi 12. Je to že potem spet predstavil, tako da se to mora obhajati zvečer. Najprej pa so v bistvu to mašo velikonočne vigilije obhajali že dopoldne, kar je seveda nesmiselno. Recimo pa na Veliki petek je uvedel možnost, da verniki, čeprav takrat ni svete maše, pristopijo k svetemu obhajilu. To je to. In potem je Janez Pavel II., ko je postal papež, je leta 1980 precej razširil to možnost, da lahko duhovniki obhajajo mašo še vedno tudi po prejšnji varianti rimskega obreda. Bili so tudi dogovori med nadškofom Lefevrom in zlasti kardinalom Ratzingerjem kot takratnim prefektom kongregacije za verski nauk. Ker kaj je Lefevra najbolj skrbelo? Skrbelo ga je, da bo on, ki je bil veljavno posvečen v nadškofa, da bo umrl in da njegova bratovščina ne bo več imela škofa. In se recimo teoretično bi se potem lahko zgodilo, da oni bi imeli semeniščnike, ki bi doštudirali, pa ne bi našli v vsem katoliškem svetu nobenega škofa, ki bi bil pripravljen posvetiti v duhovnike. In to je bila njegova glavna skrb. In potem sta sicer z Ratzingerjem dosegla dogovor, da bo s papeževim dovoljenjem in blagoslovom posvečen en škof, ampak očitno se je Lefever ustrašil in tu je pa naredil potem res napako, in je na svojo roko leta 88, tri leta pred svojo smrtjo, je posvetil štiri duhovnike v škofe. Pri tem je vsaj v enem primeru pri izbiri nekdanjega anglikanca Johna Williamsona imel tudi precej nesrečno roko, kot se je pozneje izkazalo. Medtem, ko je pa recimo ta švicar Bernard Fellet bil gotovo dobra izbira, no in on je našel potem še enega brazilskega škofa, Antonija Castra de Majerja, ki je bil skupaj z njim posvečevalec. Običajno so sicer trije škofje posvečevalci, ali pa celo štirje, tu sta bila torej dva, Lefever in pa ta brazilski škof. No, ta brazilski škof je pa zanimiv zato, ker je samo njegova škofija Campos v Braziliji ni uvedla bogoslužne reforme drugega vatikanskega koncila. Se pravi, dokler je ta škof živel, v tej brazilski škofiji niso uvedli novega bogoslužne reforme. Tako kot recimo tudi kajtuzijani, kot tret niso. Ne, še ja, vedno ja. Bistvu. In seveda, ker pa je zdaj Lefever posvetil škofe skupaj s tem brazilskim škofom brez papeževega dovoljenja, je avtomatsko še isti trenutek, oziroma isti dan zapadel izobčenju. In Lefever je v izobčenju leta 91 tudi umrl. Sicer je treba povedati še to, da je, ko je umrl, prišel kot nekak papežev predstavnik en italijanski kardinal in izrekel ob Lefevrovi krsti
besede, ki jih lahko razumemo ali hvala monsignor ali pa hvala gospod. Se pravi, ali se je zahvalil Lefevru za delo, ki ga je opravil, ali pa se je zahvalil neposredno Bogu. Ja, se pravi, da je vendarle tudi takrat že v Vatikanu bilo prepričanje, da ima dejavnost nadškofa Lefevra tudi svoje pozitivne plati. In leta 2009 je potem so ti štirje škofje, ki so bili seveda tudi izobčeni. Oni so potem posvečevali, jasno, duhovnike veselo, kajti bratovščina svetega Pija X. Ima po svetu več semenišč. Najbližje nam je semenišče v Zeitzkofnu v Nemčiji. In leta 2008, mislim, pa že malo prej, so zaprosili papeža Benedikta XVI, da bi jih odvezal iz občenja. Ker papež se je pa isto leto, ko je bil izvoljen, leta 2005, se je v Castel Gandolfu že srečal s tem takratnim predstojnikom bratovščine Pija X, torej takrat je bil to škof Bernard Fellet. In leta 2009, na začetku leta, je papež preklical izobčenje nad temi štirimi škofi. To njegovo dejanje je večina katoliške javnosti, zlasti pa tudi posvetna javnost, razumela popolnoma narobe, ali pa namenoma razumela popolnoma narobe, ker to je šlo samo zato, da ti škofje niso več izobčeni. Se pravi, so sprejeti spet nazaj v občestvu cerkve. Ni pa to pomenilo prvič, da bi bila hkrati bratovščina svetega Pija X. Vključena v cerkev, kot so recimo druge bratovščine, ali pa kot so misijonska družba, ali pa kot so redovi. Ampak samo ti štirje posamezniki niso bili več izobčeni. Štirim osebam. Ja, ja. In druga stvar zlasti pa to ni pomenilo, da se papež strinja z vsemi pogledi te bratovščine in vseh posameznih članov. Ker recimo izkazalo se potem seveda, da škof Williamson recimo, da je zanikal holokaust. Ne? Ampak se to dejansko z izobčenje nima nobene zveze, ker to je sicer velika neumnost, ni pa herezija. Ne? In zaradi tega, zaradi neumnosti ljudje ponavadi niso izobčeni. Ampak no, takrat je celo Angela Merkel zelo ostro kritizirala papeža Benedikta XVI, vendar kot rečeno je tu šlo za nerazumevanje tega, kaj je papež naredil. In do danes bratovščina svetega Pija X. Ni integrirana v katoliško cerkev, recimo, da bi imeli oni svoje župnije ali svoje ustanove, ki bi bili v sklopu cerkve kot taki priznani. Imajo seveda zelo razvejano mrežo šol, pastoralnih postojank, ampak to je nekako vzporedna struktura. Pogajanja so se potem nadaljevala, leta 2012 je bilo že tik na tem, da se sklene sporazum, se pravi, da se tudi bratovščina dejansko vključi v polno občestvo s cerkvijo, ampak žal do tega do danes ni prišlo. No, ampak leta 88, ko so bili pa ti štirje škofje in sam nadškof Lefever izobčeni, pa je velik del duhovnikov, ki so bili člani bratovščine, bratovščino zapustil in je bila ustanovljena bratovščina, ki pa je v polnem občestvu s papežem. To pa je duhovniška bratovščina svetega Petra, ki je bila to ustanovljena leta 88, in deluje na številnih mestih po svetu. Torej, oni pa tudi obhajajo mašo glavnem samo po tridentinski varianti rimskega obreda in so zdaj že torej 30 let delujejo v polnem občestvu s cerkvijo. Mogoče bi še pa to seveda dodal, da pa je pomembna prelomnica za tradicionalni obred ali pa to tradicionalno varianto rimskega obreda je pa leto 2007. Takrat je pa papež Benedikt XVI izdal pismo po lastnem nagibu z naslovom Summorum Pontificum oziroma, lahko bi rekli po slovensko,
v bistvu naloga papežev, pa poslanstvo papežev. In s tem pa je vsem katoliškim duhovnikom dovolil, da lahko zasebno obhajajo sveto mašo po katerikoli varianti rimskega obreza. Lahko vzamejo ta misal, ki je danes večinoma v uporabi, lahko pa vzamejo tudi misal iz leta 62, razen v dneh svetega velikonočnega tridnevja. To pa verjetno zaradi tega, ker so nekatere formulacije v obredu velikega petka bile bistveno spremenjene v okviru bogoslužne reforme drugega vatikanskega cerkvenega zbora. Če pa se zbere dovolj vernikov, ki si želijo mašo po tem tradicionalnem obredu, potem pa je pravzaprav tudi škof dolžan določiti duhovnika, ki potem javno mašuje po tem obredu Pija petega. Obredu Pija petega, tako. In zdaj recimo v Sloveniji relativno redno poteka taka sveta maša v Dravljah, potekala je nekaj časa recimo v cerkvi svetega Petra v Ljubljani, tam v prvih letih 21. stoletja. Seveda na Slovenskem ravno zelo velikega interesa za to ni. Bolj je to recimo v Franciji, kjer naj bi že približno tretjina nedeljnikov obiskovala maše po tem obredu Pija petega. Mhm. Zdaj še tretje vprašanje. To pismo letos za veliko noč, kako to vključiti? Ker po kanonskem pravu so vsi škofje zadolženi, da pazijo, da papež ostane prav veren. Potem, ko papeže zvolijo, tudi zvolijo štiri kardinale, ki skrbijo za dejo nad njegovo pravovernostjo, ad providencijam. Tukaj pa zdaj imamo ta dokument, ki papežu torej očita, da je v nekaterih stvarih preohlapen ali pa celo, da uporablja formulacije, ki niso v skladu z izračilom cerkve. Je to ta občutljivost za pravovernost v tem smislu, da nišče ne vede nič novega v oznanjevanju, da je to nek pojav, ki je tudi tako zaskrbljujoč v cerkvi, ne? Torej, da je ena torej kontrola pravovernosti ali preostro zastavljena, ali je to kaj drugega, kaj bi rekel? Ja, zdaj, jaz mislim, koliko je meni znano, kot vem, mislim, da tokratnega dokumenta ni podpisal noben škof. Ne. So to v glavnem podpisali teologi, nekateri duhovniki na začetku, mislim, da 19, potem je ta številka narasla na 77, da so recimo nekateri škofje, ki veljajo za konzervativne, kot je recimo škof iz Kazahstana Atanasius Schneider, izrecno zavrnili podpis tega dokumenta ravno z argumentom, da pravzaprav papeža ni mogoče odstaviti ali na ta način klicati na odgovornost. Zdaj, drugo vprašanje, ki se meni tu zastavlja, je, kako sploh današnji človek dojema samo obtožbo krivoverstva ali herezije, ali je to nekaj, kar je v današnjem človeku, tudi v katoličanu, sploh še zasidrano, če lahko recimo ti nekoga označi za krivoverca, pa bo to padlo na plodna tla v takem smislu, kot si ti to zamislil, ali pa bo to bolj celo povečalo priljubljenost tega človeka, tako kot je recimo že
Kocbek v svojem premišljevanju o Španiji v 30-ih letih zapisal, da so bili pravzaprav odpadi od vere vedno neka duhovna junaštva. In jaz mislim, da se je ta občutek, da če je nekdo krivo vere, če se nekdo upira instituciji, da je on potem pravzaprav junak, da se je ta občutek tudi med navadnimi ljudmi v zadnjih 50-ih letih še okrepil. Tako da z tega vidika se mi zdi tak dokument strel v prazno, zaradi tega, ker svojim ostrim jezikom postavlja v težak položaj vsakogar, ki bi recimo kritiziral kakšen vidik papeževega delovanja. In tudi jaz mislim, da tako kot prejšnji papež, tudi ta papež seveda ni imun na kritiko, so gotovo stvari, s katerimi se je težje strinjati kot z drugimi, ampak zdaj nekako bo vsaka taka kritika vržena v isti koš s tem dopisom, ki res uporablja zelo oster, strog jezik, ki je današnjemu človeku težko razumljiv in do njega ne pride, ker zelo hitro nastane vtis, da imamo na eni strani papeža ljudskih src, pravi, ki uživa priljubljenost, ki objema bolnike, ki je blizu sodobnemu človeku, na drugi strani imamo pa neke teologe, ki so zaprti v svoj svet in samo žonglirajo z nekimi paragrafi. Mislim, da je to največja nevarnost pri takih dokumentih. Čeprav po svoje, glede na to, da vsaj nekatere od teh teologov spremljam, vsaj doktorja Petra Košnjevskega, razumem recimo njihov motiv. Z njihovega vidika je marsikaj, kar papež počne, kar oznanja, težko razumljivo. Ravno tako, kot recimo je Lefebvre izhajal iz svojega okolja, tudi ti ljudje seveda izhajajo iz svojega okolja. Kar se pa tiče tega, ali ne bomo v oznanjevanju nikoli ničesaj spremenili, da ne bi si nakopali očitka herezije, je pa tako, da se je skozi zgodovino cerkve itak oznanjevanje spreminjalo, prilagajalo in da je seveda za katoliško cerkev, vsaj ne za vse krščanske skupnosti, značilno, da je nekako vedno dajala prednost širini, torej želji, da doseže čim več ljudi, pred tem, da bi bila absolutno čista in brezmadežna v smislu nauka. Tu recimo lahko že iz antike navedemo cel kup primerov, ko je neka taka bolj elastična smer, ki je nekako bila do ljudi bolj prizanesljiva, na koncu prevladala. Ravno za rimsko cerkev v Rimu je bilo to značilno. Recimo samo en primer. V 3. stoletju po Kristusu je prišlo do enega takega hudega preganjanja kristijanov v času cesarja Decija, na katerega kristijani niso bili pripravljeni. In takrat je verjetno procentualno največ kristijanov odpadlo. Enostavno, ko bi morali žrtvovati poganskim bogovom, so ali to naredili, ali pa so si izrihtali potrdilo, da so žrtvovali, ja, da so se rešili. Ne? Da je bilo tudi veliko mučencev, ampak nekako ta procent teh padlih je bil izredno velik. In zdaj sta se seveda spopadla dva pristopa. Prvi, ali pokora za to sploh ni možna, ali pa, če je že možna, je možna šele na smrtni postelji, ki je, to je recimo zastopal v Rimu proti škof Novacijan. Na drugi strani pa ta bolj pragmatičen pristop, ok, bomo naložili neko pokoro, ampak bo ta časovno omejena in potem torej ta zelo veliko število ljudi spet sprejeli nazaj v cerkev. No in tu se pravzaprav vidi ta fleksibilnost cerkve, ki je zlasti za rimsko cerkev značilna. Ampak to je zdaj en vidik. Zdaj druga stvar, ko pa seveda prilagajamo oznanjevanje sodobnemu svetu, pa je eno vprašanje, ki se tudi meni zastavlja. Namreč mi se zdaj soočamo
zlasti v zahodnem svetu z galopirajočo sekularizacijo. To je en tak izziv, se pravi, ta tradicionalna ali pa neka načelna, konfesionalna pripadnost cerkvi, ne samo katoliškem, ampak tudi protestantskim, seveda v zahodnem svetu in tudi v Sloveniji, čeprav z manjšim tempom, vedno bolj upada. Ne. Številke za zahodnoevropske države, začenši s kako Nizozemsko ali Belgijo, so grozljive. In zdaj v zadnjih dveh pontifikatih pred Frančiškom, torej za časa svetega Janeza Pavla II. In Benedikta XVI. Je nekako se cerkev poskušala na načelni ravni upirati sekularizacije. Se pravi reči, da je sekularizacija nekaj, kar je v svojem bistvu slabo in kar je potrebno najti način, kako se to zaustavi. Zdaj pa imam pri Frančišku pogosto občutek, da pa prestajamo v naslednjo fazo, ko cerkev nekako sprejema dejstvo sekularizacije, se pravi, se ne bori več proti sekularizaciji, ampak poskuša nekako najti svoje mesto v svetu, kjer je sekularizacija dejstvo. No, tu pa imam tudi sam težavo, ali je ta pristop res pravi. Ne, in ko zdaj papež recimo cel kup pobud in zlasti cel kup simbolnih dejanj je naredil v teh 6 letih, ampak meni se postavlja vprašanje, ali zdaj on je tisti, ki postavlja vsebinske poudarke, ali pa je dejansko tisti, ki v cerkev prenaša nekatere pobude, ki so pravzaprav nastale zunaj cerkve. In cerkev nima močnega lastnega profila, ker zdaj cel kup stvari od recimo tega boja proti okoljskim spremembam do govorjenja o lažnih novicah ali fake news, ali tudi zdaj zelo aktualno vprašanje položaja žensk v cerkvi. Tu je zelo težko se zdaj odločiti, ali gre za nekaj, kar je nastalo iz lastne pobude cerkve, ali pa cerkev caplja za nekimi trendi, ki se pojavljajo zlasti v zahodnem svetu. No in tu mislim, da dokončnega odgovora še ni. In jaz bi recimo razloge za take dokumente, ki seveda uporabljajo zelo oster jezik, iskal bolj v tem spraševanju. Ne? Ali res gre cerkev trenutno proti toku, ali pa gre bolj s tokom nekega trenda, ki je značilen predvsem za zahodno Evropo, pa recimo Severno ali Ameriko. Ali pa to zdaj, danes sekularizacija pomeni to, da velik del ljudi dejansko zavestno živi svojo vernost, pa zavrača vernost cerkve ali pa gre mimo tega. To pa pomeni, da jih je treba nagovoriti tako, da vero cerkve vključijo v svojo rast. Ja, to nedvomno. In to je zahtevna zadeva, ne? In to je od človeka do človeka ima svoje nijanse, ne? To ni enoznačna zadeva. Zato ti poskusi papeža, da nagovarja preko teh, recimo, zdaj toliko bilo omenjeno, golopanta sekularizacija, pa samostojnost žensk, pa to. Sedaj, ko postaviš dostojanstvo žene kot absolutno zadevo, dejansko izključiš moško komponento. Ne? Ne? Interpretirati žensko dostojanstvo žene je en proces, ki je zahteven, ne? In mora govoriti na to, da se ženska duša odpre tudi stvarem, ki jo presegajo. Ne? In se tudi moška duša odpre stvarem, ki jo presegajo. In v tem smislu so ti poskusi papeža iskanja, po eni strani, po drugi strani pa tisto, kar je pa že tako dobišeno, pa sprejeto,
pa je tudi že, recimo, lahko rečemo, začetek enega sistematičnega delovanja v takem okolju, sekulariziranem. Je pa to zdaj trdnosti v tem iskanju pa še ni. Ne, mislim, da tega odgovora vsekakor še ni. Ne. Zdaj, dejansko tudi sam, ko delam študenti z mladimi, pač opažam to, ne, da v bistvu je v zadnjih desetletjih ravno ta vidik, da niti ne poznajo več niti osnovnih krščanskih vsebin, to je zelo napredovalo. Ne. In zdaj, kako jim pojasniti, da bodo v neki ustanovi z jasnimi pravili našli odgovore na vprašanje v smislu, to je velik izziv. Ne. Ampak nekako poskuša se v obeh smerih. Ne. Po eni strani torej nek radikalno približanje njihovi govorici, na drugi strani pa poudariti tisto, kar so res katoliške posebnosti in se od tega, kar jim svet danes ponuja, v nekaterih točkah zelo razlikujejo. Tak dokument, po moje, ima zelo omejeno nagovorno moč, ne? Ja, se pravim, ravno zaradi tega, ker že sam ta koncept, da je nekdo krivoverec, zlasti pa, da je papež krivoverec, ki ga večina vernikov še vedno dojema kot človeka, ki je blizu ljudem. Ne? In tudi zdaj nekatera simbolna dejanja so imela ogromen odmev. Recimo, ljudje si vseeno želijo pozitivnih zgodb v življenju, zelo velika večina ljudi. In tu je papež na začetku svojega pontifikata zlasti napisal izredno veliko pozitivnih zgodb, ne? Ko je poudaril to preprostost, to bližino ljudem in tega kapitala ni mogoče odmisliti duhovnega. In zdaj, tako pisanje, ki se sklicuje predvsem na paragrafe, se mi zdi, da zgreši način dojemanja sodobnega človeka. Ni nujno, da je zdaj to vse neumnost, kaj tukaj piše, ni. Ampak način pa se bojim, torej, da bo ravno to povzročil, da bo tudi tista kritika, ki bi bila utemeljena, pa bolj jasna, da bo zdaj vržena v isti koš s to absolutno kritiko. Lepo, gospod Aleš, hvala za ta pogovor. Vse tri vidike smo vsaj v teh glavnih obrisi si odgovoril in to je dobro za vse nas. Dragi gledalci, v vašem imenu se zahvaljujem gospodu doktorju Alešu za ta pogovor. Lepo pozdravljeni. Hvala.